letos je Hlačvajo osvojil naslov, potem ko se je drugi zapored pomeril z Delvinom Rodriguesom, namreč dvoboj je bil izenačen, dvoboj 17. Novembra lani v Kempton Parku v bližini Johannesburga, potem je bil nasprotni dvoboj oziroma povratni dvoboj Rodriguesa in Hlačvaja, kot sem že rekel, v Združenih državah Amerike in tam je zmagal Isaac Hlačvajo in si priboril naslov svetovnega prvaka. Spremljavo prihodu Mr. Simpaticusa v ring. Ja, Tomi Jagarinec, kot rečeno, njegov kondicijski trener. Welterweight champion of the world from South Africa, Isaac the Angel Hlačvajo. Torej, Isaac Hlačvajo, ki bo seveda prišel na ring za Južno Afriko. Toda zdaj je hitro odgovoril z levim direktom. To. Dejan Zavec, torej neverjetno odličen začetek Zavca. Ja, ja. In Hlačvajo je kar nekajkrat zanihal. Zavec udarja zelo trdo. On je pravi borec in samo ne sme kar prepustiti čustvom. Ne sme kar planiti. V boksu si lahko hitro kaznovan, ampak Zavec to ve. Predvsem je pomembno, da takoj odgovoril na začetne udarce Hlačvaja. Dobro, zelo dobro odklon in potem dober desni kroše, ki pa je zadev samo okrznil Hlačvajo. Dobro. Watch them hits, fellas, watch them hits. Trener Rodriguez, trener Hlačvaja je slišati in videti kar živčen. Zelo lepa dva direkta. Hlačvaju se zelo slabo giblje v tem prvi rundi. To je zelo dobro. Leva, desna, z desnim direktom je predrl gard. Zaenkrat zelo spodbudno to. Odlični udarci Dejana Zavca, tako z levim kot desnim direktom, ko mu uspe seveda priti skozi obrambo. Torej ta runda za zdaj je povsem v znamenju Dejana Zavca. To je dober, širok kroše. Zavec se zdi vsaj na prvi pogled v tej prvi rundi bistveno bolj raznovrsten bokser. Hlačvajo enostavno nima rešitve. Začel je sicer z temi dolgimi prednjim direkti nekako štartal v to rundo, vendar ga je Zavec hitro zaustavil. To je bilo zelo pomembno. To je nevarno, zdaj tale desni direkt dolgi. Toda Zavec takoj odgovarja in mislim, da je to prvo rundo dobil. Tudi zelo izkušen rezultat in tu moral biti 10-9, ko gre za rezultat prve runde za Zavca. Zdaj se je spotaknil Hlačvajo in to je Dejan Zavec takoj izkušal izkoristiti. Mislim, da se ni spotaknil, ampak ga je s prednjim direktom levim kar krepko zadev. Mislim, da je bilo kar od udarca in to s prednjo roko. Toliko bolje za Zavca. Počasi, lepo se približevati, paziti na obrambo. Kaj ti v boksu hitro pade, kakšen udarec lahko tudi, kot pravimo, lucky punch. Sveda tega se da Zavec zaveda, vsak boksar. Kako nevarne, Hlačvajo smo videli tudi ob koncu prve runde. Ja. Tako, obramba, pa potem počakati na svojo priložnost. Sodnik Šovalej je opomnil Zavca. Drugače pa nima kaj dosti dela. Zaenkrat
Oba boksere tudi slovita po zelo čistem boksu, brez raznih umazanih trikov. Zdaj se nekoliko pogumil Klačvajo. Mislim, da je ta zavec bolj konkreten. Mm-hmm. Tudi na obrambo dobro pazi. Tisti udarci so bili vsi poblokirani. Samo tako dalje. Veliko Klačvajevih poskusov je bilo povsem nedodelanih, bolj na pol. To je bil poskus s predno roko. Močan kroše. Je Klačvajo tretjič v karieri. Ja, poglejte, poglejte noge, poglejte noge. Dobro, dobro ga je zavec zadel to. Štetje je seveda do 8, vse je v redu je s Klačvajem, toda to je bil seveda strašanski udarec, ki mu je ne samo porušil ravnotežje, pač pa tudi samozavest v tem dvoboju. Začel je pogumno, da potem je zavec prevzel nadzor nad tem dvobojem. Mislim, da je tukaj začetek konca počasi. Jo. Samo zavec se ne sme zaleteti, kaj ti borci, ki so v tako imenovanem grogi stanju, so lahko zelo, zelo nevarni. Ampak mislim, da zavec to dobro ve. Klačvajo je načet, tudi gonga ne more rešiti, če bo padel. Toda očitno se zadev ga je, na sence. Če bi ga zadel na mandibulo, bi verjetno bilo še mnogo bolj usodno za Klačvajo. Je pa to točno tako, kot mu je svetoval Dirk Jamski. Samo ne sme se preveč zaleteti. Ampak lepo počasi, počasi dodelati, priti priložnost in ta dvoboj končati. Prvi dve rundi je jasno zavec zagotovo dobil, to je bolj brško nejasno tudi točkovnim sodnikom iz Južne Afrike in zdaj je zavec krenil prvi napad v tretji rundi. Mislim, da bi po vseh pravilih moral drugo rundo dobiti. 10-8, ja. Ja, z dvema točkama razlike. Kajti v profesionalnem boksu knockdown pomeni nekaj več in tisto rundo, v kateri borec pade, ponavadi ocenijo, če je nekako še v rundi tist borec, ki spravi na tla nasprotnika, še nekoliko malo boljši, ocenijo ponavadi z dvema točkama. Pravi, recimo, viška. Trenutno 20-17 rezultatov korist zavca, če mu prisodimo tudi prvo rundo, v kateri je bil izrazito boljši. Zdaj seveda pomembno tudi, ker se Klačvajo mora odpreti. Zaveda se, da je v zaostanku. Zavec se dobro brani. Tako, samo previdno, predvsem na obrambo. Treba paziti in potem v pravem trenutku napasti. Kakor je dejal Dick Zemski, mislim, da se Klačvajo dobesedno boji zavca. Izgubi samozavest in nadzor, čim se zavec približa, čim gre v napad, seveda pa mora zavec paziti. Zaenkrat ima borbo pod nadzorom. To. Ponovno odličen udarec. Tako imenovan overarm preko roke. In še enkrat. In še enkrat. To. Ne, ta dvoboj je končan. Mislim, da je zavec svetovni prvak. Ne, mislim, v šest stavbah mislim, da drugo štet je to, da ne. Mislim, da ne more obstati. Pet, šest, sedem, osem. Še bo boksal. To je domač teren, ampak mislim, da to začete konca. Izgubil pa vsem orientacijo, Klačvajo, torej to ne vem se, konec. To tega dvoboja konec in zavec je svetovni prvak. To Dejan! Zdaj je zavec na kolenih, toda od izjemnega kratko je trajal ta dvoboj. Klačvajo je izgubil naslov, potem ko je upal celo na to, da bi bil svetovni prvak v vseh štirih zvezah. Toda zavec je svetovni prvak. Z velikim zmagoslavjem Dejana Zavca, ki je prvi boksar pod slovensko zastavo, ki je postal svetovni prvak po fantastični predstavi, v kateri, to lahko rečem, pa upam, da ne bo zameril, se ne bo slišal, Isaac Klačvajo ni imel niti za burek.